danes v novicah med drugim. Kako je delati na COVID oddelku? Urejen dnevni center za starejše v Krškem. Letošnja gobarska sezona je slabša. Dobar večer. Pristojni v državi pozivajo državljane k nadaljnemu spoštovanju ukrepov in priporočil. Razmere v bolnišnicah namreč ostajajo zelo resne. V prihodnjih dneh je pričakovati še večji priliv novih bolnikov s COVID-19, kot jih bo odpuščenih iz bolnišnice. Kako poteka delo s COVID-nimi bolniki, nam je iz prve roke zaupala mlada zdravnica iz novomeške bolnišnice Monika Turk. Specialistka nevrologije je do nedavnega delala kot nevroznanstvenica v Nemčiji. Sem je bilo spomlad kar težko tako iz razdalje nemočno opazovati razmere doma. Poleg tega sem pa začetila neko dolžnost kot zdravnica, da v teh razmerah pomagam po svojih najboljših močeh. Pred dvema tednoma je tako o pomoči kolegov začela zahtevno delo zdravnice infektologinje na COVID-nem oddelku. Najbolj opaža kadrovsko stisko, predvsem manko medicinskih sester. Vse skupaj kot eno delo v izrednih razmerah, kot ene podvojenih vojnih razmerah. Poprečno na enega zdravnika pride nekje 15 bolnikov. Imaš vsak dan druge bolnike, nove bolnike, vsak dan je treba vse bolnike na novo naštudirati. Večina bolnikov ima težave z dihanjem, strah jih je neznane bolezni, pravi Turkova. Pogrešajo svojce, počutijo se same. To mi je tudi težko gledati, ker vem, kako bi bilo za te bolnike v normalnih razmerah, kako boljš poskrbljeno. Verjetno bi bilo tudi shodi boljši. Mislim si, da tudi manj smrti. Zdravnico jezi, da nekateri ljudje ne upoštevajo ukrepov, saj bi bilo tako poudarja manj trpljenja bolnikov, pa tudi manj zasedenih postelj, ki jih v bolnišnicah zmanjkuje. Situacijo sicer obvladujemo, ampak res je kar napeto, da tako rečem, in skrbimo pač iz tedna v teden tudi tako za kader kot postelje in seveda tudi vso opremo. Turkova bo, pravi, ustrajala pri delu, saj bolniki potrebujejo čim več zdravega in požrtvovalnega osebja. Skrb za bližnjega in predvsem za starejše bo v ospredju tudi v naslednjem prispevku. Krška občina je v zgornji etaži trgovskega središča Podmornica na Vidmu zaključila urejanje prostorov za dnevni center za starejše v okviru doma starejših občanov Krško. Ta bo lahko sprejel med 16 in 20 uporabnikov. Zdaj čakajo še na tehnični pregled in uporabno dovoljenje. Celotna vrednost ureditve dnevnega centra znaša približno 220 tisoč evrov, od tega okoli 180 tisoč gradbeno-obrtniška dela, preostanek pa nakup opreme. Občina pri tem računa tudi na evropska sredstva iz Evropskega sklada za regionalni razvoj v višini 130 tisoč evrov. Je pa sicer ta objekt namenjen starostnikom, ki imajo že določene težave zdravstvene in morda ne morejo biti sami več doma, pa jih potem svojci pripeljejo v ta dnevni center, so čez dan v centru in potem jih zopet prevzamejo in grejo domov. V tem času epidemije in v času, ki bo sledil, nimamo navodil, ali bi ta center lahko dejansko naselili z uporabniki. Trenutno pa imamo 7 uporabnikov, ki bi prišli takoj. Gre za pilotni projekt, saj podobnih zmogljivosti v občini do zdaj niso imeli. In kolikor se ta služba in ta center pokaže za pozitivnega, da ima učinke, bomo verjetno iskali potem nadaljne možnosti pomoči starejšim, kajti lahko rečem, da v preteklosti je bilo to področje, se pravi predvsem področje starejših, zreducirano zgor na domove starejših občanov in morda na pomoč na domu. Zdaj pa prihaja čas, ko je treba omogočiti tudi druge načine varstva in skrbi za starejše, še dodaja Stanko. Iz Krškega v Škocjan. Predloga proračunov za prihodnji dve leti na odhodkovni strani težka nekaj manj kot 6 oziroma v letu 2022 dobrih 7 milijonov evrov so na zadnji redni seji obravnavali tamkajšnji občinski svetniki. Ta v prvi obravnavi nista dobila soglasne podpore, medtem ko proračunskega predloga za prihodnje leto ni podprl en svetnik, so predlogu za leto 2022 nasprotovali 3.
Kot je razvidno, v proračunskih dokumentih bo ena glavnih načrtovanih nalož po prihodnjih dveh letih izgradnja večnamenskega doma v središču Škocjana. Po poslovnem načrtu je to investicija 3 milijonov 300 tisoč evrov, tako da v letu 2021, ko bi pričeli, 1 milijon evrov in še razliko v letu 2022 preostali del. Izgradnjo večnamenskega doma bodo v prvem letu financirali z v minulih letih privarčevanimi kapitalskimi prihodki od prodaje zemljišč v poslovni coni v Dobruški vasi. V letu 2022 so za potrebe izgradnje predvideli dolgoročno zadolževanje v višini 1,8 milijona evrov. Vendar intenzivno potekajo pogovori tako z ministrstvom za infrastrukturo kot ministrom brez listnice, da bi na nek način pridobili tudi nepovratna sredstva in nekako bi zmanjšali to zadolževanje. Jaz menim, da smo na dobri poti. Ob ekosocialni kmetiji na Bučki, za katero v dveh letih skupaj z državnim denarjem namenjajo skoraj 500 tisoč, bodo znatna sredstva, gre za skoraj 1,2 milijona evrov, zagotovili še za regionalno kolesarsko povezavo Novo mesto Škocjan. Zdaj se zadeva projektira, se mora čim prej zaključiti, tudi navodila države so, da do konca januarja mora biti projekt izdelan, v primeru, da ne bo, se to prenaša na naslednjo finančno perspektivo. Po besedah župana naj bi za kolesarsko povezavo pridobili okrog 500 tisoč evrov evropskih sredstev. Skoraj 1,2 oziroma 1,7 milijona evrov v dveh letih namenjajo za vzdrževanje in gradnjo cestne infrastrukture. Prva bo prišla na vrsto uničena in preozka cesta proti Osrečju, za kar v proračunu zagotavljajo 220 tisoč evrov. Takoj po sprejetju proračuna bomo dali razpis, da dobijemo najugodnejšega izvajalca in v pomladnih mesecih tudi zadevo pričnemo. Še več naložb na občinskih in državnih cestah se obeta v letu 2022. Ob cesti Male Poljane se bodo lotili še križišč pri Škocjanskem gasilskem domu in v Dolni Stari vasi. Si želimo tudi izgradnja križišča v samem jedru Škocjana. V državnem proračunu so te sredstva že zagotovljena. Zdaj delamo, da bi bila še Dobruška vas v državni proračun nekako zagotovila so. Predloga proračunov bosta v javni razpravi, ko ima možnost uravnotežene predloge podati tudi vsa zainteresirana javnost do 27. novembra. Po podatkih novomeške komunale večina, kar 60% vseh zbranih komunalnih odpadkov nastane v gospodinjstvih. Možnosti za zmanjšanje količine odpadkov v naših domovih, med katerimi prevladuje najrazličnejša embalaža, je gotovo še ogromno. Z majhnimi koraki lahko veliko postorimo že pri vsakdanjem gospodinjskem opravilu. Ali si vedel, da večina gobic za pomivanje, posode in tuširanje narejenih iz plastike in da se jih ne da reciklirati? Če vsak na teden porabi eno gobico oziroma približno 50 na leto, postanejo številke že skrb zbujajoče. Na leto jih odvržemo v smeti 43 milijonov. Možnosti je seveda več. Ena med njimi je naravna gobica iz Lufa Buč. Podjetnica Jasmina Avbar iz Šmarjeških Toplic je v poskusnem nasadu blizu Brežic prvič uspešno posadila pred 2 letoma. Ko dozorijo, jih je treba dobro posušiti, pravi. Potem, ko jo posušimo, se jo v bistvu olušči, razsemeni, se sčisti tisti material, ki še ostane noter, poleg semen. Potem se pa lufe v bistvu tudi opere kar v pralnem stroju. Te lufice potem tudi pobelimo, zaradi pač predvsem estetskega videza. No. Zrele buče imajo izjemno kompleksen sistem trpežnih vlaken, dodaja. Prav takšna je gobica za tuširanje ali pomivanje posode. Tako da je praktično zelo težko uničljiva. Precej dlje zdrži, eni celo pravijo, da zdrži tam nekje do 1 leta. Sicer jaz zelo priporočam, da se jo menja prej zaradi pač higijenskih razlogov. Lufa gobice so v okolju povsem neškodljive. Ko pa res čisto trajajo, pa vržemo na kompost doma ali pa pač med bio odpadke.
Da buče dozorijo, potrebujejo ustrezne razmere. Kljub zadovoljivi beri v zadnjih dveh letih želijo nasad podvržen različnim vremenskim vplivom zaščititi z rastlinjakom, kar pa ni poceni. Sredstva zanj zdaj zbirajo tudi prek kampanje množičnega financiranja, so financirane z evropskimi sredstvi v okviru projekta Urbana zemljina za hrano. Prvi dan je bil bil super začetek, ker tudi naj bi bilo tako po nekih raziskavah, da če prvi dan zbereš nekje 30%, da je potem 80% možnosti, da kampanja uspe. To smo mi dosegli v prvem dnevu. Cilj je s prispevki za različne okolju prijazne izdelke zbrati vsaj 5000 evrov, preostalo bodo zagotovili iz drugih virov. Z rastlinjakom, ki bi omogočal večje količine pridelka in boljšo kakovost gobic, bi te še lažje našle mesto v naših domovih. In mislim, da je to ena, tako, ena začetna gesta k lepšem in pa bolj zdravem okolju za naše otroke. Ne? No in za konec še o čisto pravih gobah v naših gozdovih. Že nekaj zadnjih let so gobarske sezone razen izjem slabše, kot jih pomnijo zvesti ljubitelji gobarjenja. Tudi letos ni v izobilju gob, ki jih ljudje običajno najbolj nabirajo, denimo jurčkov in lisičk, a to ne pomeni, da se ni vredno odpraviti v bližnji ali bolj oddaljen gost, zagotavljajo člani gobarskega društva Novo mesto. Z njimi se podamo na gozdne poti v Srebrničah, kjer opazimo veliko gob značilnih za ta čas. Gobarska sezona v novembru še ni končana, pravi poznavalec gob Mitja Novak. Še vedno recimo se najdejo rumeni ješki, od cevark se najdejo turki in dedi, polstenke, od mušnic je recimo še zmeri prisotna bisernica. Zelo pogoste jesenske oziroma že pozno jesenske gobe so štorovke. Za nepoznavalce so zanimive tudi sirovke, medtem ko poznavalci zelo cenijo zimsko kolobarnico ali sivko. Gobarjenje je postalo tudi način življenja. Rada gremo gost, vedno kaj prinesem, vedno vsaj za eno porcijo gob. Grem proti Gorjancem, to je še narajš. Ljudje počasi spoznavajo različne vrste gob, pri čemer gre zahvala tudi članom gobarskega društva, ustanovljenega leta 1978. To danes združuje 80 navdušenih gobarjev. Zanimanja mladih pa je manj, kot bi si želeli, poudarja predsednik. Menijo namreč, da so vsi podatki na spletu. Naši strokovnjaki to razložijo vsako gobo na gobarskih večerih. To se pravi, gre od osebe do osebe, od člana do člana in res vidijo na licu mesta, kako in kaj. Če ocenjujem, da je recimo bilo še leta nazaj poznanih 20 do 30 gobih vrst, ki so jih ljudje nabirali, zdaj začnejo množično nabirati golobice, tudi sirovke, tudi polžovke in podobno, tako da povprečen gobar, ne jurčkar, dan danes pozna že 60 vrst gob. Člani društva se trikrat do petkrat letno odpravijo na skupinsko nabiranje, pripravljajo pa tudi gobarske večere, izlete in ob koncu leta razstavo teh raznolikih gozdnih plodov. Pred nami je sončen konec tedna in morda se boste odpravili po poti še letošnjih zadnjih sadov narave, v gozdu ali na polju. Naj vam bo lepo.